Druženje v Monoštru pri Slovenskem kulturnem in informativnem centru je bilo zares zimsko, saj je pokrajino ravno ta dan pobelil sneg. Zaradi tega je bilo vzdušje na bazarju še bolj praznično in prijetno, k čemur pa so pripomogli tudi organizatorji s vsebinami, ki so jih pripravili za obiskovalce vseh generacij. Slovenska zveza letos drugič organizira porabski božični bazar. Dobro, da pridemo mesec december, ti lepi pravlični mesec, se pobrigamo za naše mlajše, za naše odrasle. Za mlajše smo že imeli miklavževanje, te program, to pa je bolj družinski program. Programe tako imamo sestavljeno, ka vsak se zasenika najde, za mlajše imamo delavnice, gele, ko krasijo medenjake, gele, ko pripravijo iz slome božične okraske, pa si se leko odnesejo domov. Zvon toga, če že je bazar, tu damo možnosti naši lokalni obrtnikom, ki pridejo pa prinesejo svoje izdelke, pa tu leko obiskovalcem pokažejo, pa leko prodajajo, ko oni doma pripravijo. Tako moram povedati, da nemamo tako dosta tu v porabi, dosta obrtnikov, da pa ko so kvalitetno delo imajo, pa tako vidim, ka leko prodajo tisto, ko so napravili. V tome, lani smo tudi imeli žive jaslice, res sem žive, ka živi ljudje so vsegi like, so del te žive jaslice, pa moram povedati, ka tudi člani Mešanega pevskega zbora, oni so tudi aktivni člani, oni so obenem tudi pastirge pa kralji pri živi jaslicaj. Konc koncev pa imamo sigder en adventni božični koncert, kjer različne skupine gor stopijo. Letos imamo eno skupino iz Slovenije, iz Prekmurja, imamo male mlajše iz Števanovec, pa tudi domači zbor August Pavel nastopa na tej prireditvi. Poleg živih jaslic, ki so jih torej pripravili člani Mešanega pevskega zbora August Pavel z Gornjega Senika ter manjšega koncerta na dvorišču pred hotelom Lipa, so tam svoje najrazličnejše izdelke razstavljali tudi obrtniki iz Porabja. Iz Porabja imamo letos žal Margita Korpič, katera kvačka, ne se mogla je udeležiti, ka je mogla odeti ka drugo deloma, samo pa tudi njene izdelke imamo postavljeno. Zvon toga tu je Iluška Dončec iz Števanovec, ona pa ima izdelke iz kukačnega ličja. Čilo Djeneš iz Andovec je prišla stara predstavila, pa nud pokaže nam vse tiste dele, ko pripravlja iz meda. Edita Rapli pa pripravlja različne nakite.
Ker pa je bil bazar v prvi vrsti namenjen predvsem družinam, je bilo temu primerno poskrbljeno tudi za otroke. Na 2 delavnicah so lahko skupaj starši in starimi starši okraševali medenjake, s pomočjo Brigite Smodiš iz Slamnikarstva Smodiš pa so se poučili o slamnikarstvu. Sikdar to delamo, ko že naprej pripravimo te male figure, to že naprej spečemo, da mlajši pridejo s torišami, ne, oni resam sam tu, okrasijo te medenjake, to vse drugo kot unicaš, mi za to poskrbimo, mlajši resam čak samo morajo okrasiti, pa vse te okrase se leko nasejo domov, pa doma na svoj krispan ali na svoj božiček leko gorobejsejo. Letos prvič je tukaj med nami gospa Brigita Smodiš iz Prekmurja. Ona ima različne izdelke iz slome. Že smo se naprej pozanimali, to, ko smo jo lepo prosili, če leko, oj pride, oj tudi nagnut pokaže, ka mi žal tu v porabi nemamo tako delavnico, gdje bi leko iz slome napravili božične okraske. To, ka veseli, da je prišla, pa obenem tudi razstavo ima tu v Slovenskem domu. Slamnikarstvom se pri družini Jako pokvarjajo že več generacij. Ker si prizadevajo tudi za ohranjanje tovrstnih obrti pri mlajših generacijah, so se z veseljem odzvali povabilu na božični bazar v Monošter ter otrokom, pa tudi drugim obiskovalcem pokazali vsaj osnove slamnikarstva, ki skoraj da ne pozna meja, ko govorimo o izdelovanju najrazličnejših izdelkov. To mi imamo doma družinsko tradicijo, izviran iz družine Jakob, ker se pred našo hišo že ukvarjamo čez 54 let. Moje starše pa naučila od očeta teta, tako še segajo eno generacijo nazaj. Ja, tu smo zdaj razstavili te meše stvari, no sicer nekaj vazic je malo večji, pa jaslice so malo večje, drugače pa delamo tudi lustre, pa vse samo tisto glavnem po naročili delamo. Pa te drobne stvari, ne, turistične spominke pa tak, ne, to je zdaj najbolje povpraševanje. Tudi božične delamo razne zvezdice, pa angelčke, pa to, ampak so nas malo kitajski spodrinili, ne, ker zdaj mi se z njihovimi cenami ne moremo primerjati. Poleg izdelovanja izdelkov iz slame se ukvarjajo tudi z ekološkim kmetijstvom. Material za izdelke si namreč poskušajo v veliki meri pridelati oziroma pridobiti sami. Material tudi sami pridelamo, ko imamo tako še malo ekološko kmetijo, gdje je tudi žito vmes, ne, kot rastlino, pa pšenico, to vse sami pridelamo. Pa te tudi na poseben način jo pripravimo, pa moramo že zeleno pobrati, pa posišiti, da še nema zrnja. Ne, tako v klasi so prazne, klas je v bistvu razviti, samo še nema razvitega zrna notri, ne, tako, če primete, so mejke. V Slovenskem domu v Monoštru so člani Slamnikarstva Smodiš svoje izdelke postavili tudi na ogled. Obiskovalci so lahko občudovali najrazličnejše izdelke, od tistih najmanjših do malce večjih, kot so na primer vaze. Še posebej navdušeni nad njimi so bili otroci, za katere tudi sicer pripravljajo po slovenskih šolah krožke oziroma prakse. Zdaj, ko imamo prakse, ko imamo tudi po raznih šolah, pa to delavnice so fej zainteresirane, tudi ker je to se dela iz naravnih materijalov, pa to delamo pa te tudi ležejše stvari za te meše, kakšne zvezdice, pa to večji se pa teže kakšnih venčkov ali pa kaj takšnega angelčkov tudi poslužijo. Brigita Smodiš iz Slamnikarstva Smodiš je bila vsekakor prijetna popestritev bazarja, saj po besedah organizatorjev tovrstnih obrtnikov v uporabi nimajo. Ravno zato je bilo obiskovalcem še toliko bolj zanimivo, ko so se lahko v pomoči Smodiševe tudi sami preizkusili v izdelovanju manjšega izdelka. Tudi sicer pa pri Zvezi Slovencev na Madžarskem opažajo, da se ljudje radi udeležijo tovrstnih dogodkov, sploh v prazničnem času, ki še bolj poveže družine in prijatelje. Moram povedati, da lani smo imeli prvič, smo bili zadovoljni, kako znate, porabja je ne tako veliko, da pa itek Slovenci so prišli, pa moram povedati, da tudi Vogri iz Monoštra so se pozanimali, so prišli, je brigalo, to, ka vipajmo, ka letos tudi pridejo, sok ga lepo očakamo, ka res v Küper svoj pripravimo na te lepe božični praznik. Ravno k povezovanju generacij bodo pri zvezi stremeli še naprej. Želijo biti namreč v koraku s časom, tudi zato so njihove prireditve v prihodnjem letu zastavljene na tak način.
Seveda, zdaj že načrte smo pripravili za naslednje leto. Sigdar to imamo pred očami, ka furtnika novoga, zanimivoga, nekaj tanšo moraš venajti, gdje tudi mlade leko potegneš, ka ne je tako enostavno, tako znamo, kak ne zdaj mlade, dosta vsega že sami leko storijo, leko idejo, sami v tujino na koncerte. Mi pa itek se moramo poskrbeti, kao je naša porabska dediščina, oj gor ostane, oj tisto dole na semu, jezik svoj ohrani, pa tudi naša kultura. Tako se s tem povezano, tako probamo programe, ki postaviti, kao je zanimivo, bo za vse, kako za mlade, tako za starejše. Ker pa smo ravno v prazničnem času, prisluhnimo ob koncu prispevka še pesmi, ki so jo na božičnem bazarju v Monoštru zapeli člani kvinteta Eternum, ter tako dodatno pričarali praznično vzdušje. Počival sa narava, šlo je sonce za dobro. Ko narava mirno spava, zvizde zašajo nebo. Razsvetljene vse so hiše, svita radost bi povsod, spanja si nihče ne išče, sreče je človeški rod. Stari moli jo pobožno, mladi dedu pojo, ki nocoj je predobrotno, grešit greši svet prišlo. Ko izline zvon zapoje, Božji hram ljudi hiti, da hvaližno srce svoje v dar Gospodu izroči. Bog ljubezen te je dala, za zveličarja ljudi. Bodi ti neskončna hvala, tvoj pa blagoslov stari. Jezus kralj neizmerne slave, Božji sin od vekomaj, prejmi naših duš pozdrave in svoj blagoslov